chicos. Ne vem. Man. Človek mora probati tist, kar ga je najbolj strah. Tako se jača. Zaradi tega je pa Ludvik Zajc začel dirkati, ker so vsi v šoli z njega norce delali. In sem bil državni prvak, prvi v neodvisni Sloveniji, 91. Celo Krško je bilo takrat z mano. Celo Krško? Ajde, da mi vidimo tebe, kako se boš ti obnesel. Kam? No, v Ljubljano že dolgo nisem bil, pa malo bi šel v McDonald's. V McDonald's? Ja. Ne bi šel Ludvik Zajc tja k Američanom, da mi plačajo. Ker najbolj do vsega mi grejo pa Američani na kurec. Nikamor ne greš, nismo na izletu. Najbolj mi gre pa na kurec. Ta globalizacija. Ali je antiglobalizacija? Veš, ko je Ludvik Zajc še dirko, ne? Jaz smo hodili po sveti in si se vrnil domov in si prinesel, recimo, iz Mačarske, ogrsko sedamo, po bikovo kri, ali sem pa tašči prinesel beherovko iz Češke. To je bil praznik v hiši, veš. Ali pa Mozart kugla iz Avstrije, isti kurec, zdaj to vse dobiš, preče. Ali pa nečako, ta val. Berkli železnico, pizdo, bati. Vse to sprne. Zdaj bo lahko vse. Ampak vse, kar se ti sprne, lahko kupaš v prvi štacuni. Pizdo, bati, ne, pizdo, bati, ne, ni to kurac, ne. Ne bo veja, ni to kurac, ta svet mora iti v kurac, pizdo, bati, ne. Vrati se neče, neko je razmeče pasu, a ja jo voli. Kako ću živjeti sad, kad duša voli? Drugi je ubrako svijet od mene uze. Vemo, mater, ti povem, ko sem dubil otroka, mi je šel ful na kurac, ne? Tudi meni je šel ful na kurac, kaj bi mehen. Ma, pretiravaš. Ne, blagam, no zdaj sta 11 let in ga imam ful dat. Bravo. Men gre pa moj še zmerim na kurac. Ej, Krem, dej še bureke. Pička ti materna. Na avtocesti si hvan spustil, pizdul mali. Ne boš ti več sam vozil. Mene čist sen. Pa tudi, če nikoli več ne vozim. Vsaj ne bo treba tvojega predeja prenašati. Ej, poglej se. Poglej se, v kašnem živiš. Kašen smrad si ti, drkađi mali. Drek pofukan. Jaz sem vsaj pošten. Lahko vsakom pogledam v oči. Moja vest je čista, a? Kaj pa ti? Na on več vozil. U, solze mi grejo na oči. Kuda ne čaka v vrsti taki, ki bi za selem prišli delat na mest tebe. Krete! Kaj, jaz ste bila pridna danes? Ja, do zdaj sma delala. Kaj češ, biznis je biznis. Ti, Ludvik, si tako en priden človek. Zaužen te. Daj, Sonja, ne pretiravi, daj raš dva pira. Sonja, se veš, kako je? Spominjaj se. Jaz sem bil zmeri tist, ki v šoli pretelovat bi ostal brez para. Kaj če še enkrat se oženaš? Pa pa je, kaj je? Sedem se heca, dan. Ajde, fanti, jaz častim.
Prvo ono ti mi gre na kurac. Dozdaj. Europa. Upam, dokler sem jaz še živ, Slovenija ne bo šla v to kurče v Evropo. Ja. Bolj bo pa našega biznisa tot konc. Vse Združena Evropa je bila že Hitlerov projekt. Njegove metode so bile malo grobe, sam cilj je bil pa isti. Povrnik so bile grobe, ja. Kaj češ? Avstric. Avstric? Smislo, da je bil Nemc. Avstric. 100%.